Timi, dobro dan. Najprej eno vprašanje, tako le odkrito, kakšen je tale junijski termin vam osebno? Bi se ga vi, če bi lahko izbrali, izognili? Ne, absolutno se ga ne bi izognil. Vedno je posebno občutek priti na reprezentanco, bi si pa mogoče želel, da bi se naša liga slovenska malo kasneje končala, pa da bi lahko direktno po prvenstvu šel direkt na reprezentanco, pa kasneje na dopust, ampak ja, zdaj situacija je kakšna je. Smo najprej malo počivali, potem pa se individualno kar hitro začeli pripravljati za zbor. Počitnice ste prekinili nekoliko prej kot vaši klubski kolegi. Vam bo manjkalo teh nekaj dni? Ne, meni ustreza, da čim prej grem nazaj v pogon, ker po drugi strani potem manj zgubiš. Tako da tukaj so tudi dosti težki treningi in ko se bom priključil spet klubskim pripravam, verjamem, da bom na visoki ravni in ne bom imel težav. Ni težko po nekaj dneh počitnic potem spet priti na tisto najvišjo igralno raven? Za glavo ni tako problem fizično, pa prvih par dni noge malo čutiš, potem po parih težkih treningih si pa nazaj v pogonu, pa ni težav. Bi vam bilo lažje, če bi takoj po prvenstvu čez nekaj dni bila reprezentančna tekma? Ja, to mislim, da bi bil idealen scenarij, ampak tako kot sem rekel prej. Teh stvari si ne moramo zbirati, enostavno se moraš prilagoditi, moraš biti profesionalen 24 ur vsak dan v tednu, vsak teden v letu. Ja, to je naš motor in moramo skrbeti za njega čez celo leto. Sami za sebe se zrihta, da smo v najboljši formi, ker če dobimo priložnosti, moramo izkoristiti in da lahko maksimalno pomagamo ekipi. Tukaj je sam vsak malo individualno odgovoren. Jaz verjamem, da sem se dobro pripravil. Hvala, prepuščam te kolegom. Timi, kaj pa Finci? Koliko ste jih poznal? Koliko ste se že mogoče pripravljali na njih, kot ste si jih opredali? Čisto iskreno še nismo imeli analize Finske, zdaj ta prvi teden, prvih par treningov smo se predvsem sebi, na sebi delamo, no, na naši igri, zdaj teh zadnjih par dni pa bo fokus šel na Finsko, pa da se čim boljše pripravimo na njih. So pa verjetno kakovostna reprezentanca, se več tudi pokazal po klubih, kjer igrajo, ne nazadnje pa tudi ne toliko zelo tipična ta skandinavski nogomet s preskokom, ravno obratno. Ne? Ja, absolutno. Mislim, da te številke na FIFA-ni lestvici mogoče kdaj malo zavajajo in se jih ne sme podcenjevati. So izredno kakovostna reprezentanca zorganizirana in imajo tudi izvrstne posameznike in absolutno ne bo lahko. Ampak mislim, da je najbolj pomembno, da smo mi tisti pravi, da je ta ekipa pokazala na zadnjih parih tekmah, tudi v Ligi narodov, smo igrali z Skandinavci in smo se znali tudi njim dobro upreti. Ja, gremo polni samozavesti tja in napadamo tri točke. Kakšno je vzdušje v reprezentanci? Kaj je drugačno, kot je bilo pred tremi meseci? Ne nazadnje danes tudi dokončno podatek, da so Stožice razprodane, kar pove veliko. Pa vzdušje v reprezentanci je zdaj že kar neko obdobje odlično, moram reči, da smo se fanti res izredno povezali skupaj. Tudi v prostem času smo neprestano skupaj. Je zdaj res vedno zelo lepo, ko se zberemo, ni dobenega nezadovoljstva, tudi če kdo ne igra, pač spodbuja fante na način, kakršnega si pač lahko najdeš, da ekipa na koncu uspe. Ti rezultati so mogoče plod tega in potem plod rezultatov je pa ta razprodan stadion že dober teden pred domačo tekmo in Dolgo časa tega ni bilo, predvsem tu v Ljubljani, da bojo Stožice čisto polne in vsi se izredno veselimo od tega in moramo dati vse v sebe, da bomo vse navijače, ki bo prišli, nagradili z dobro igro in z dobrim rezultatom in da potem to nesemo v naslednje zbore, ker vemo, da dobena tekma zdaj še ne bo odločala in da bo vsaka do konca tega ciklusa izredno pomembna za uvrstitev na Euro. Zdaj, nažalost, ni Jana Oblaka, vas je prišel obiskati. Mogoče kakšna beseda o temu, kaj vam je povedal, koliko vam je ta njegov obisk pomenil? Ja, vedno je lepo, da pač vidimo, da je takšen zvezdnik vseeno del ekipe in da je del nas. Tudi to nam zaupa, ve, da bomo zgurali brez njega. In ja, njegova podpora je izredno pomembna, kot pravi kapetan, da vemo, da nam stoji ob strani, tudi ko ne more biti na zelenici. Absolutno pa tudi mi njemu želimo, da se čim prej pozdravi. Vsi vemo, da je zdravje na prvem mestu in da bo se lahko čim prej vrnil na ta njegov maksimalni nivo. Ker ga bomo potrebovali, no, tako kot sem rekel, ne bo zdaj dobena tekma še odločala, kvalifikacije so do konca leta in ga bomo takrat definitivno potrebovali pravega. Tako da mu želim čim hitrejše okrevanje, pa da bo čim prej z nami.